Res je, Ilirija se zavedamo zelo močne ekipe, po eni strani dva dobra nosilca, Ferme, Mulalić, ki smo jih dokaj dobro ustavili. Tukaj danes Arsenagić naredil prevago. Začeli smo odlično tekmo, držali smo se na vodil, potem pa brezvezen padec, koncentracije, prvič se je navodil, oziroma redko zdaj, ampak se dogaja, da so igralci potem malo vsak za sebe, ti mladi fantje, ki so danes doživeli novo lekcijo, malo rastejo, ti mladi fanti, ki so lani niso bili niti pod razno glavni nosilci, so danes padli na tem testu, predvsem glave, ne, ki so danes pokazali, da še ni še to izdelano vse do konca in so danes res pogoreli. Ne. Na splošno danes je Simo odigral kapetanski, ostali pa ti mladi, ki so dobro zaigrali zadnje tekme, so bili zelo slabi danes. Povedli ste z 8-0, pa potem še vedno pri vodstvu, kar je malce nenavadno, vzeli minuto odmora, kot da ste predvideli, da se bo Ilirija dvignila in tako dalje, je bila povsem druga tekma. V tem trenutku sem že predvideval, zato, ker smo že zaključovali prehitro, potem dva igralca, neke stvari, ki ne spadajo na igrišče, ker ste si kdo bo komu dal žogo in tukaj sem hotel prekinti, kar pa se je potem tudi videlo in predvsem res skozi glavo skozite ti mladi fanti in to ni. In morajo trpeti počasi, postopoma, lepo se razvijajo, ampak danes so, upam, se naučili veliko. Prvenstvo je na tretjini, Terme Olimija, 2 zmage, 7 porazov, zdaj jasno, sezona bo kar naporna. Res je, postopoma vedeli smo, šli smo v ta projekt, sigurno od lani je to velika razlika v proračunu in pa seveda igralci, ki smo imeli 5 izkušenih igralcev kot Kosič, Eblar, Tadić, Muratović, Strnad, to je povsem druga ekipa, 22-letniki plus Pelko, Simo in pa ameriški organizator igre, tako da to je velika razlika. Žal, Krki, boleč poraz, tam nas je presekalo v zadnji sekundi, mislim, da je to bilo ključen faktor tudi potem za poraz proti Polzele. Sreča ali ne sreča, lahko bi bilo veliko boljše, ampak fantje kakorkoli res dobro trenirajo, so pridni, so učijo, je pa res velika težava, ta mlada ekipa, ki vsako tekmo je neka nova stvar, ki jo moramo popravljati in pa učiti. Hvala. Na začetku zelo težka tekma, to moram reči, že po tej zadnji tekmi, ki smo slabo reagirali proti Škofji Loki, pričakovali smo zelo težko tekmo, tudi smo jo dobili, slab začetek, pa so fantje, da rečem, dobro reagirali. Bilo je teh usponov padcev, lahko na konc 23 izgubljenih žog, kaj vem, preveč, 10 ofenzivnih skokov. Bom rekel, da se iste napake vedno ponavljajo, da moramo veliko več delati. Rečem, danes smo se izvlekli to tekmo, mogoče drugič ne bomo, tako da moramo zmanjšati veliko te napake. Na koncu lahko samo rečem, da čestitam svojim fantom za zmago. V četrtku želim srečo na nadaljevanju državnega prvenstva. Kriza v zadnji četrtini, 11 zaporednih točk, po četrtka po vašem vodstvu za 14 točk, potem pa v končnici izkušnja Mirka Muliča, ki je praktično sam rešil v 2 napadih tekmo. Ja, točno to vse ste povedali. Kot sem jaz prej rekel, to se ponavlja že nekih 5 tekem in bomo zelo mogli delati na tem. To, kar ste rekel za Mirkota, zato je Mirko tu, nimo prvič za to in vsaka čas kapetanski odelu to in zasluženo smo konc. Vseeno zmaga. Prvenstvo na tretjini, Ilirija 5 zmag in 4 porazi. Kako ste zadovoljni, kako gledate na nadaljevanje sezone? Pa še vedno mislim, da ta ekipa ima veliko rezerve in da bomo iz tekme v tekme šli gor. To je moje pričakovanje. Zdaj smo mogli imeti kakšno zmago več, mogoče, ampak pač tako je. Žoga je hotla, ni hodla v obroč in pač gremo na nadaljevanje, gledamo v prihodnost z nasmehom.